dobrodošli v galeriji Domžale, ki je sicer pod upravljanjem kulturnega doma Franca Bernika, velike glasbene in pa kulturne ustanove v Domžalah, tako da hvala tudi KDFB-ju. Sedaj pa dobrodošli vsi, ki ste sodelovali na razpisu za regijsko tematsko razstavo Vide Stipnega v organizaciji javnega sklada za kulturne dejavnosti, tukaj, kar je notri razstavljeno, gre za izbor Gorenjske, se pravi razstavljavcev, ki so se prijavili iz gorenjskega konca, oziroma iz razdelitve Gorenjske, kot jo jaz se kada nekako določa. In torej, pozdravljeni tudi vsi ostali gostje, vključno z vsemi sodelavci iz javnega sklada za kulturne dejavnosti, pa seveda podžupanja občine Domžale, gospa Renata Kosec, me veseli, da ste tudi z nami, in pa seveda Katarina in Andrej, k vama se vrnem nekoliko kasneje. Jaz prav veliko razstave ne bom govoril, ker sem na likovnem področju bos, ampak se z leti nekoliko kalim kot opazovalec in kot sodelavec pri izboru selektorice Saše Bučan, ki je tudi tokrat sodelovala z mano in mislim, da kar dobro sodelujeva sploh, kar se tiče nekih organizacijskih ali pa logističnih zadev za uredit, tako da Sašo že naprej hvala, pa najbolj, da kar pristopiš, pa že kar sama poveš nekaj besed o izboru in o sami razstavi. Hvala. Dobro večer vsem vam tudi, ki ste tukile, sem gostom, sem tudi razstavljavcem. Izjemno veliko število se vse leto sporjavili, mislim, da je bilo preko 50 in iz tega nabora je pa še tisto, kar sem nekako izbrala. Mogoče bi povedala par besed na to temo oziroma ob tej razstavi tudi svojih misli, ki se mi utrnejo, ko sem spremljala vsa ta vaša dela. Kot vsa zadnja leta je tudi v letošnjem letu JSKD avtorjem ponudil nov in pa zanimiv ter umetnosti pomemben in pa pomenljiv izziv ustvarjanju, torej Vide Stipnega. V okviru umetnosti se avtori že stoletje ukvarjajo s tem, kako čim bolj približati svoje delo gledalcu, kako z njim poiskati skupen jezik, skupno misel, kako svoje misli pravzaprav prenesti na raven gledalčevega izkustva. To počne umetnik dvosmerno, izraženo idejo skozi temo, ki jo skuša orisati, na drugi strani pa stoji zagotovo tekstura, kajti dotik je eden poglavitnih človeških čutov. Dotik je potreba vsakega posameznika, dotik nas spremlja vse od naših najzgodnejših dni in ga potrebujemo, bodi si, da se to priznamo ali ne. Ni nepomemben, ostaja pomembno skozi vse faze življenja. Ob tako velikem pomenu, kot ga ima tipno v okviru človeških osnovnih čutov, ne moramo mimo sočasnih dogodkov, ki so ali pa vsaj skušajo dozeti ta občutek, situacija epidemije, ki se bohoti po celem planetu in nam zaradi vgrajenega strahu pred boleznjo ali celo koncem jemlje tisto osnovno čutilo, dotik, stik, objem. Koliko zaradi tega izgublja človek, bomo vedeli kasneje, skozi čas, ki prihaja. Morda pa vseeno v našem jedru drži zavest o tem, kako v dragoceni potrebi posameznika in družbe kot celote pravzaprav to je. Iz gore povedanega je toliko bolj dobrodošel naslov letošnjega izziva, torej Vide Stipnega. Širše gledano obstaja v umetnosti pravzaprav dve kategorije teksture, prav tako kot v življenju, groba in gladka, ki sta lahko trdi ali mehki, suhi ali mokri, organski ali sintetični. In ob tem obstaja neskončna lestvica omenjenih dveh osnovnih kategorij, grobega in gladkega. A če v življenju lahko ti dve kategoriji gledamo s percepcije, lahko funkcija teksture pomeni tudi ločnico med varnim in nevarnim, je v okviru umetnosti to drugače, kajti umetniško delo večino ni namenjeno temu dotiku in kolikor je to mogoče, gre bolj za neke vrste estetsko izkušnjo. A vendarle je tekstura za gledalca in njegovo interakcijo z umetniškim delom pomemben dejavnik. Poleg črte, barve, oblike in prostora je eden v vrsti pomembnih likovnih gradnikov, ki sestavljajo likovno delo. Tekstura v likovnem delu vpliva na naše občutenje ob soočenju s posamezno umetnino, nam vzbuja najrazličnejša psihična stanja in asociacije. Cilj umetnosti v umetniškem delu doseči Vide Stipnega je stari in sega v stoletje nazaj v prve pojave tropleja umetnosti, ki je skušal na način vstopanja v trodimenzionalni prostor oziroma v prostor gledalca samega podajati izkušnjo Stipnega. Ob tem lahko sledimo plejade umetnikov, ki so z načinom debelih barvnih nanosov, torej s tako imenovanim impastom na slikah ustvarili pravo dramo, ki se še dodatno realizira s fizično prisotno svetlobo.
O fizični teksturi govorimo tudi v različnih razlikah tehnika kolaža. Ali pa če izpostavim, naprimer, delo italijanskega umetnika Alberta Burija, kjer avtor uporablja predvsem odpaden material in z njim na popolnoma abstraktnih delih v gledalcu zbuja neštete asociacije. Na nasprotni strani fizične teksture so dela avtorjev, ki uporabljajo potencialne vizualne teksture, tako naprimer dela umetnikov op-arta, torej optične umetnosti, ki so rodno kot poprej tromplej prevaro oko in na sicer ploskovitem delu pričara različna gibanja. Abstraktne umetnosti se tako zdi, da je tekstura še toliko pomembnejša, pa naj si bo namenjena dotikanju ali počne. Spoglabljeno posamično umetniško delo v okviru abstrakcije je to tako tekstura tista, ki je odločilna za gledalčevo razumevanje. S teksturo se gledalec poveže z delom na novih nivojih, ki lahko vplivajo na njegovo razumevanje, poglobijo občudovanje in transformirajo njen pomen. Na letošnji izziv Vide Stipnega pa se kar nekaj avtorjev odzvalo tudi s fotografijami, kjer prevladuje že omenjena vizualna kvaliteta teksture, ki je vezana na površino objektov, kjer prav s teksturo vnašamo živost in gibanje v podobo, ki bi bila ali je brez lete, ploskovita in neinspirativna. Skozi teksturo pa pravzaprav šele spregovorijo emocije posameznega objekta na fotografiji. Tudi avtori, ki so se odzvali na letošnje slov Vide Stipnega, so se v polni meri zavedali pomena, ki ga nosijo v nekem likovnem delu teksture, rastri, štrafure. Tisti avtori in avtorice, ki so se odzvali slikarskimi deli, so največkrat za svoj objekt izbrali sek iz narave ali po človeško figuro, kjer so na vse zgoraj omenjene načine skušali približati Vide Stipnega in tako podati informacijo o naslikanem predmetu, o njegovi krhkosti ali trdnosti, o mehkobi, hrapovosti, grobosti. Vsak avtor v svojem delu zapustil svoj rokopis, prav zaradi uporabljene teksture pa se kristalizira ne le upodobljen objekt, ampak tudi posameznikovo emocionalno stanje v času nastajanja dela. Dela, pri katerih se zavestno odločamo zabrisati sledi po test, torej brez tekstur ali iluzijami leteh, pogosto spremlja neosebnost in prastost, nakljub spretnosti, ki posameznik kaže v svojem obrtniškem znanju. V tokratnem izboru del so avtori najpogosteje posegali v prikazu materialnosti, les, žamet, krzno. V primeru kolaža gre za neposredno podajanje materialnosti in s tem občutek tipnega, ki za vidnim, torej nenaslikanim, ampak realnim materialom pravzaprav stoji. Ob tem naj omenim tudi dve deli, ki sta posegli na področje skulpture, ker je meja iluzije materialnega zabrisana, kajti gre za realen, tipen material, v katerem avtor približa svojo idejo, naj si bo na način iluzije trenutka ali pa kot objekt, v katerem se svetloba od različnih zornih kotov spreminjajo posamične mase, ki jih lahko ogledujemo z obhodom okoli skulpture, ki to omogoča. Najbolj presenetljiv bi zagotovo množičen odziv avtorjev, ki so se lotili prikazati tipno v fotografiji. Predvsem so v veliki večini upodobili teksture, pogosto fizične teksture, kar fotografijo prinaša vizualno kvaliteto objekta in s tem živost. Hkrati pa nam ponuja neskončno možne asociacije, ki v nas sklenejo in puščajo razmislek in razumevanje posamičnega dela in emocij, ki jih povezujemo s fotografiranim objektom ali le delom tega. To je en moj razmislek ob vaših delih oziroma ob delih, ki so prispela, tako zbrana kot tudi nezbrana, ne, pač celote se pač ne da kar vsega izbrati, to je pač moj izbor. Bi pa rada poudarila, da je prispelo ogromno del in da se mi zdi, da mislim, da ste tudi Monika vi rekla, ne, da je dejansko tale gorenjski del tak najbolj udaren, zelo ste inspirativni in vsega tega si želim, da bi bilo tudi v prihodnosti, ne bi še tako tako postalo. Tako da vsem čestitam in vam želim še en tak napreden napotek naprej, ne, da ustvarjate, da delate v tem, kar uživate in da postajate vsakim letom še boljši. Lepša hvala. Hvala torej Saša Bučan za te besede, vse to, kar je že omenila, najdete tudi v katalogu, ki ga tam na mizi lahko vzamete kakšnega več, jih je dovolj. To za kakšne vaše kolege, če jih kaj zanima. Tako da to je to, seveda pa najboljš, da si pridejo vsi ogledati tole razstavo. Urnik odprtja galerije, bom pa delo prav povedal, Meta, če me popraviš, med delovnike med 10. in 12. kima in med 17. in 19. v sobotah pa med 10. in 12. samo po nedeljkih pa ne.
vse na pamet, bravo jaz. Super, če ste zagremo nazaj glasbi, z nami sta Katarina Marko in pa Andrej Omejc. Najprej nekaj besed o Katarini, ki je Štajerka in danes prišla posebej Štajerske, ne bom žal, drži, drži, super. Seveda študira klavir na Akademiji za glasbo v Ljubljani, tekmuje na različnih domačih mednarodnih tekmovanjih, kjer je izredno uspešna, udeležuje se tudi seminarjev pri priznanih profesorjih in še to, ukvarja se tudi solo petjem ter igra orgel in čimbalo, skratka zelo vsestranska. Pri Andreju pa ne vem, kje ne začnem in kje ne končam. Andrej je zame namreč doktor saksofon, tudi zato, ker pač se če Andrej obvlada saksofon, jaz obvladam eno tipko saksofona, čeprav že celo življenje tudi sam posegam, tako da sem s ponosom izredno vesel, da se nam je danes pridružil. Andrej je začel v Domžalah v glasbeni šoli, vse preko konzervatorija za glasbo, pa do Akademije za glasbo Univerze v Ljubljani, šel v Nemčjo študirati in zdaj gre na podiplomski študij, na Hochschule für Musik und Theater München, jo, zdaj poštedli. Osvojil je žnijo nagrad, takšnih in drugačnih, predvsem Zlatega leska, na tekmovanjih slovenske narave, do mednarodnih, enkrat si zastopal tudi Slovenijo na evropskem tekmovanju za mladega glasbenika, in tako naprej in tako naprej, kot solist nastopa z vsemi slovenskimi uveljavljenimi profesionalnimi in ljubiteljskimi orkestri, je tudi član Gode Domžale, tudi tukaj manjka, veš, možda da. Sicer pa od leta 2017 je tudi član orkestra evropskega in se udeležuje turneje v Združene Arabske Emirate, v Parizu, kje še nisi bil, ne vem. V glavnem, deluje tudi kot skladatelj in aranžer. Tudi sam sem bil že na njegovem koncertu avtorskem navdušen. Da ne govorim o tem, da je igra v ansamblu Four Sexes, to je neka mednarodna zasedba. To pa še ni vse, zaključeno je s tem, da je tudi študent 5. letnika medicinske fakultete Univerze v Ljubljani, ker še ni pač dosti stvari. Samo še povej, kjer je bila prva skladba, pa kjer je bila naslednja, bo zato, ker to pa prav, da se zavedam, jaz se pa prej nisem pozanimal. Hvala. Najprej ste slišali glasbo iz filma Limelight Charlieja Chaplina, sedaj pa boste slišali skladbo Vrnitev na jug Astorja Piazzolla. Thank you.
Prebral tako, kot ste v katalogu, naključno, ne, je to, da ne bo kdo mislil, da je, ker je zadnji, ker je narobe z njim, daleč od tega. Pa prosim, da pridete bliže Marcela Kopitar, Gregor Bizjak, Gaber Košir, Mimi Šegina, Milica Tomšič, Gina Malus, Danica Smrdil, kar poguma, Stane Vidmar, Saša Slamnik, Kristina Lindav, Karel Korošec, Kristina Dovžan Primožič, Nada Dimic, Dragica Šetina, Vitomir Pretnar, Alojzija Muren, Lučka Kaučič, Dragica Kurilo, Anže Bizjak, Marjana Tavčar, Rok Mokar, Simon Papler, Vida Markovc in Sonja Papler. Evo, en aplavz za vse skupaj. Medtem, ko se zbiramo in ko dobivate vsi seveda, te nešopke, naj pa tisti, ki ste prišli po svoja dela, prosim, da greste po prireditvi, ki se seveda izteka počasi s kolono, študentko, pomagaj, samo čez cesto, v pisarno, moče izpostavlja SKD-ja in boste prevzeli svoja dela. To se pravi, kmalu po, se boste tam na prohodu zbrali, kmalu po deli odprtju, pejte z njo, pa boste dobili svoja dela. Tisti, ki smo dogovorjeni, da jih danes prevzamete. Sicer pa lahko tudi drugič, seveda, bodo na voljo. To je to. Super. Saša, prosim še tebe, če se mi pridružiš še za eno fotografijo. Aha. A si že sem dal? Aha, da še. Kaj, še Saša, daj, prosim. Bravo. In pred nami še zadnje dejanje, predzadnje dejanje današnjega srečanja, zato prosim, gospod Renato Kosec, podžupanja občine Domžale, me veseli, da si se nam tudi tokrat že tretjič zapored, kar Domžale gostijo regijsko likovno razstavo, pridružila in seveda otvoriš razstavo. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu, v imenu občine Domžale. Se mi zdi, da je ta dogodek tako zelo prijeten zaključek delovnega tedna, pa ne samo zato, tudi za našo dušo. Kot je že uvodoma gospod Primožič povedal, je on bos na področju to vrstne umetnosti, pa tudi jaz sem, pa vendar se zelo, zelo rado udeležim marsikatere razstave, predvsem zato, ker me zanima, kaj želite ustvarjalci, avtori, povedati meni, nekomu, ki se na to ne spozna. Po drugi strani mi pa dovolite oziroma date možnost, da vstopim v svoj svet domišljije in skupaj z vašimi izdelki, deli, si ustvarim pač neko svojo predstavo. Tako da iskrene čestitke nad tako izvirnimi, kreativnimi idejami, težko bi izbrala najboljše delo. Se mi zdi, da bi izbrala prav vse, ker vsaka ima svojo zgodbo. Ustvarjajte še naprej, ker bom rekla, to nas, tiste, ki se na to ne spoznamo, še tako dodatno bogati. Tako da iskrene čestitke. S tem pa mislim, da je vaša razstava tudi uradno odprta. Dovolj mojih besed, naj govorijo vaša dela. Iskrene čestitke. Hvala, gospod podžupanja. Hvala tudi vam. Za zadnjo glasbeno točko vas povabim, da greste spet nazaj v živo, tako kot tudi jaz. Tako da bi prosil zaključek še enkrat Katarino Marko in Andrejo Mejca za sklepni del današnjega srečanja. Seveda lahko tukaj še potem malo postanemo. Pa hvala tudi, da ste vsi upoštevali naše nesrečne in srečne pogoje. Tako da prijetno naprej, hvala za sodelovanje in se seveda se vidimo v naslednji priložnosti. Hvala lepo.